Sodišče Evropske unije je lani razsodilo, da morajo zavarovalnice odpraviti diskriminacijo glede na spol pri izračunu premij. Tako so od decembra leta 2012 zavarovalne premije življenjskega zavarovanja za ženske in moške poenotene. To v praksi pomeni podražitev premij za ženske in nižje premije za moške. Na višino premije pa po novem vpliva tudi življenjski način, tako rizične skupine, na primer kadilci, predebeli, zaposleni v nevarnih poklicih ali športih, plačujejo višje premije. Zakaj je tako in zakaj sploh skleniti življenjsko zavarovanje, smo se pogovarjali s predstavnikom največje zavarovalnice v naši državi, kjer sicer lahko izbirate še med 21 drugimi zavarovalnicami. Življenjsko zavarovanje je zavarovanje, s katerim se zavarujemo za vnaprej dogovorjene dogodke, ki se lahko pripetijo človeku. Predvsem po prvi vrsti predstavlja socialno varnost našim najbližjih v primeru smrti, lahko pa predstavlja tudi dolgoročno varno in davčno ugodno varčevanje. Življenjsko zavarovanje bi pravzaprav priporočal vsakomur. Potrebno je samo izbrati pravo obliko življenjskega zavarovanja. Če omenim mogoče samo tri najpogostejše, recimo mešano življenjsko zavarovanje ali pa klasično življenjsko zavarovanje, bi priporočal vsem, ki skrbi socialna varnost najbližjih v primeru, da se jim zgodi najhujše, ne? Po drugi strani pa želijo mogoče malo manj, vendar donosno varčevanje. Odvisno je, zakaj sklepate življenjsko zavarovanje. Zdaj, primarno, povprečen Slovenec skoraj vedno ima kakšen kredit, ne? Če drugega ne za kakšen avto ali kakšen leasing, tako da najprej je potrebno poskrbeti za te stvari, ves preko. Ne? Se pravi, če imate vi stanovanjski kredit, ne vem, za 100 tisoč evrov, če se vam kaj zgodi, morate vedeti, da boste ta dolg pustili svojim najbližjim. V tem primeru boste vsekakor mogli poskrbeti recimo za nekim rizičnim življenjskim zavarovanjem. Recimo, to je zelo ugodno. Primer, recimo 20-letni ali pa 30-letna oseba bo za 10-letno zavarovanje za recimo 100 tisoč evrov plačala manj kot 7 evrov mesečno premijo za tako zavarovanje. Ne? Rizično življenjsko zavarovanje je mogoče specifično v tem delu, da nima nobenega varčevalnega momenta noter, kar pomeni, da v primeru recimo, da v dogovorjeni dobi se zgodi najhuje, se pravi, da umrete, bodo vaši svojci dobili celotno zavarovalno vsoto izplačano in jo lahko namenijo za poplačilo kredita ali pa drugih dolgov. V primeru pa, da doživite to dobo, se pravi, ne umrete, v tem primeru pa ne dobite nikakršnega izplačila. Zato so tudi premije pri teh zavarovanjih, kot sem prej omenil, izjemno nizke. Ne? Pri rizičnih življenjskih zavarovanjih lahko prekinete zavarovanje tudi po drugem letu, če se vam zgodi, da nimate denarja, pa ni nekih posebnih obveznosti s strani zavarovalca. Recimo za tiste, ki so pa bolj nagnjeni, da pri življenjskih zavarovanjih vidijo bolj varčevalni vidik, bi recimo priporočal pa bolj naložbena ali pa investicijska zavarovanja, tam pa so potencialno sicer višji donosi, je pa res, da je naložbeno tveganje v tem primeru na strani zavarovalcev. Tisti, ki imajo to že urejeno ali pa nimajo nekih dolgov, želijo pa bolj varčevati, se bodo pa usmerili te oblike. Zdaj pa samo mora presoditi posameznik, a je pripravljen prevzeti naložbeno tveganje nase ali bi ga raje pustil zavarovalnici. Če bi ga raje prepustil zavarovalnici, vzame klasično zavarovanje, ker so donosi zajamčeni, pri ostalih zavarovanjih pa niso, ampak tam so pa tudi donosi lahko potencialno višji. Tako kot na borzi se vam pa lahko zgodi tudi pri naložbenih zavarovanjih, recimo, da boste izstopili takrat, ko so trgi na dnu, ne? In takrat lahko se zgodi, da ne bo ustvarjeni nekih pozitivnih donosov. In to je treba vedeti, preden vstopamo v takšno zavarovanje. Ne? Zavarovalne dobe so lahko različne. Jaz bi vam priporočal vsekakor, da se sklene zavarovanje vsaj za 10 let, zaradi tega, da se izognemo plačilu davka od prometa zavarovalnih poslov. Namreč, če je zavarovanje krajše od 10 let, je potrebno obračunati tudi ta davek. Pa tudi zavarovanje kot taka so bolj dolgoročne narave. Tako da izstopaš iz zavarovanja lahko pravzaprav vedno, vendar posledice so lahko za stranko neugodne, če se izstopa v prvih letih zavarovanja, predvsem pri tistih, ki imajo varčevalno komponento. Recimo, če boste pri 40-letnem zavarovanju izstopili po 2 letih, 3 letih, ne, definitivno se vam bo to negativno odrazilo pol pri višini odkupne vrednosti.
K življenjskemu zavarovanju lahko dodate tudi recimo dodatno nezgodno zavarovanje zraven, kjer se lahko mirno zavarujete za primer še dodatne nezgodne smrti, invalidnosti, če ste hospitalizirani ali pa za čas, ko ste odsotni od dela zaradi bolniškega staleža. Kaj se za zavarovance spreminja s sodbo Sodišča Evropske unije? Sodba Sodišča Evropske unije pravzaprav razveljavlja en člen direktive o izvajanju načela enakega obravnavanja moških in žensk pri dostopu do blaga in storitev ter oskrbe z njimi. Ta je tisti člen, ki je dovoljeval časovno neomejeno razlikovanje po spolu pri določitvi premije. Tako da smo bile zavarovalnice Evropske unije prisiljene prenoviti paleto življenjskih zavarovanj, tako da pri nas v zavarovalnici Triglav v povprečju po novem moški plačujejo za klasična naložbena in za klasična življenjska zavarovanja in naložbena zavarovanja slab odstotek nižjo premijo, ženske pa povprečju plačujejo do 2% višjo premijo. Pri rizičnih življenjskih zavarovanjih pa je razlika večja, zaradi tega, ker smo uvedli tri kategorije cen v odvisnosti od vašega življenjskega sloga. Tega prej nismo toliko poznali, kar pomeni, da kadilci plačujejo najvišjo premijo, osebe, ki ne kadijo, plačujejo nekoliko nižjo premijo, osebe, ki pa ne kadijo in imajo hkrati ugoden življenjski slog, pa plačujejo najnižjo premijo. Recimo za primer lahko povem, da kadilec bi za 75 000 € zavarovalne vsote za 20 let, če je star 35 let, plačeval 22,4 €. Oseba, ki je nekadilec, bi plačevala za enako zavarovanje 11,86 € in oseba, ki ima ugoden življenjski slog in nekadi hkrati, pa bi plačala 9,88 €. Se pravi, so te razlike kar konkretno večje. Ne? Za zavarovalnico predstavlja ugoden življenjski slog to, da oseba ne opravlja kakšnega tveganega poklica, da se ne ukvarja s kakšnimi rizičnimi športi ali pa drugimi prostočasnimi aktivnostmi, recimo ne vem, plezanje brez naveze in podobne stvari, pa da ima ustrezen indeks telesne mase, se pravi, da ni ne predebela glede na svojo težo in višino in da ni presuha. Na seznamu tveganih poklicev je 24 poklicev od vojakov, gasilcev, rudarjev, do poklicnih športnikov in celo diplomatov. Med tveganimi športi je več deset disciplin od različnih oblik letenja, alpinizma, do potapljanja in gorskega kolesarjenja. Pri sklepanju življenjskega zavarovanja prikrivanje bolezenskega stanja, kajenja ali tveganega hobija nima smisla. Seveda zavarovalnica veliko pozornosti namenja varstvu osebnih podatkov. Mi imamo za pridobitev teh podatkov navadno absolutno zakonsko podlago, drugače tega ne bi izvajali, pa tudi privolitev stranke. Zdaj, kar se tiče, ali stranka odgovori na vprašanje o zdravstvenem stanju resnično ali ne, to je pa pač odgovornost stranke. Mi zaupamo, da stranka odgovori po pravici, kakšen življenjski slog ima, kaj je z njenim zdravstvenim stanjem. V določenih primerih jo prav tako napotimo na zdravniški pregled k zdravniku. Če pa kasneje ugotovimo ob nastopu nekega zavarovalnega primera, da je oseba navedla neresnične podatke, pa imamo zakonsko podlago za ukrepanje v tem smislu, da lahko ali zavarovalnino odklonimo ali pa sorazmerno zmanjšamo. Po drugi strani je načelo enakega obravnavanja spolov prineslo pozitivne učinke za ženske pri rentnih in pokojninskih zavarovanjih. Odslej bodo prejemale okoli 8% višji pokojninski dodatek, moški dodatek pa bo 7% nižji, odvisno od zavarovalnice. O prostovoljnem dodatnem pokojninskem zavarovanju oziroma tako imenovanem drugem pokojninskem stebru in varčevanju v drugih oblikah, tretjemu stebru, pa bomo podrobneje govorili prihodnjič. Nasvidenje.